No, najprej vam dam nekaj na svetu pred nakupom rabljene ali nove akustične, klasične ali pa bas kitare, karkoli od strukturnih inštrumentov. Kaj morate biti pozorni? Prvo je vrat. Se pravi, na vratu, če ne vidite dobro, je fajn, da odstranite strune stran, da vidite, koliko je obraba teh prečk, kanali med prečkem. Nekateri so bolj, nekateri manj. Se pravi, če so zelo obrabljene, to pomeni, da boste imeli hmal ali brušenje ali pa menjavo prečk in strošek je spet lahko med 70 in 100 ali več evrov. Tako da pogledate, koliko je obraba prečk. Potem morate pogledati, obvezno z roko poskuste potegniti po robu obeh strani vratu in če prečke bode, to pomeni, da je kitara presušena, je bila izpostavljena pri suhem zraku in lahko se vam kleke se razpokajo, razpoke v lakonu in grdo zgleda in trajno poškoduje vrat. To lahko vsak tako potegne, da probate, kako to zgleda. Bodite pozorni na manjše napoke, se pravi, tole je recimo razpoka, to je počena peta, take stvari, to pomeni, da bo kmal vrat se odlomil stran. To je ena stvar, potem naslednja stvar, ki je blazno pomembna, so razpoke na glavi. Recimo tole je ena izmed grdo popravljenih stvari, ki so jo odlomili, pa so jo sami kar zvijaki pritrdili. V glavnem, če take stvari vidite, to morate vedeti, da to na dolgi rok ne bo držalo. Vse te morebitne prikrite razpoke, sploh pa razpoke ob robu, kot lasko vidite včasih, da je razpokana obiralka od vratu in slej ko prej se bo začela tudi neka deformacija tam na nekem lesu. No, naslednja stvar, kako ugotoviti, ali je plošča, se pravi, če je kitara, predvsem, če je nova, vam bo itak trgovci svetovali, če je pa rabljena, kako ugotoviti, ali je plošča narejena z masivnega lesa ali je narejena iz zvezane plošče. Ne? Se pravi, bomo odblizu pokazali en posnetek, se pravi, najlažji za ploščo pogledate v notranjo, se pravi, v odprtino kitare v lukno in pogledate, če je iz večjih plasti skup zlepljena, to pomeni, da je zlaminiran lesa iz treh plasti, to je nizek cenovni razred kitare. Take kitare nove dosegajo maksimalno 150 evrov. Se pravi, če je rabljena, to ni mogla biti neka draga kitara. Zdaj, kako ugotoviti, je malo težja stvar, kako ugotoviti, če je masiv les zadi, ker te luknje ni, ne, je zelo preprosto, malo težje, v glavnem, probite se koncentrirati na letnice in ne vem, poskuste najdeti neko grčico ali pa neko deformacijo v lesu in ta ista deformacija, ko te okoli obrne, se mora pojaviti v notranjosti, se pravi, to pomeni, da je masivna, ker če imate tukaj, ne vem, primer, tako zavito letnico, tukaj noter pa čisto ravno, to pomeni, da je vedno, da je narejena iz laminiranega lesa, laminat spet. Če je masiva, se ta vzorc ponovi tudi not. Je pa vedno tako, če je kitara plošča laminat, je več ali manj cela laminat. Če je plošča masivna, takrat smo lahko pozorni, da tudi ostale stvari so masivne. Ne, ni slabo, če imate tako majhno ogledalo, se pravi, da te letnice lahko od znotraj kitare pogledate, če so grčice, ki jih vzunji, to spet pomeni, da so različne vrste lesa znotraj in zunaj. In preko tega ugotovite, v kakšnem cenovnem rangu je bi kitara narejena. Se pravi, več, ki je masivnega lesa, boljš bo pela, pa dražja kitara je. Kako preveriti, kakšne so deformacije ali pa napake na plošči? Ena zelo pomembna stvar je, kako gledate izbočenost, se pravi, če je bila kitara izpostavljena premajhni ali preveliki vlagi. Tolega imamo enega kle Martina, ki mu je plošča počla, se pravi zaradi presušenosti. Tukaj, če vzamete ravno leto, boste videli, da je v tem delu, ki s prstem kažem, se je plošča zakrivila v notranjost. Ne? To pomeni, da je posrkal, ker je presuh zrak. In taka stvar, ki je posrkal noter, se kasneje zgodi, da se vam tudi kobilca otrga. Ne? Se pravi, pogledate, kitara mora imeti lepo konkavnost izbočeno v tej smeri in v tej smeri. Se pravi, čim ni, se pravi, ponavadi naredi bulo zadi, se pravi, da ima tukaj bulo, tukaj gre pa na noter. In če pogledate, to govorim predvsem za zelo drage kitare, ki so vredne zelo veliko denarja, lepo enakomerno mora biti ukrivljena, konkavna. Ne sme razpoke se videti, lepo izbočenost. Potem naslednja stvar, ki je izredno pomembna, ko govorimo o telesu, da obvezno pregledate, če morebitno kobilca ne odstopa.
To lahko, recimo ta konkreten primer je zelo vstopa, drugače pa vzamete nekaj zelo tankega, pa sam poskuste vstavati pod kubilco. Kot las, nekaj zelo tankega, ne poškodvati plošče, ker praskate not, zelo bote previdni, olfa nos je že predebil, tanjšo stvar. Lahko tudi kost papirja, nekaj zelo tankega in čim boste lahko vstavili listek not, pomeni, da se je že začela deformacija plošče. In zdaj, če nekaj časa to čakate, potem se na plošči naredijo take deformacije, se pravi, da kubilco praktično utrga z plošče stran. Zdaj, če imate srečo, se tako lepo utrga, kse ta, lahko se pa tako utrga, da še kos plošče zravno utrga in se zelo grdo odkolje. To pomeni, da moramo kubilco dol do konca vzeti, kompletno obnoviti ploščo in lakirati in lepljati in kubilco. V glavnem, stroški so lahko precej veliki, ker lahko vi preprečite, glede na to, da to že prej ugotovite. Naslednja zelo pomembna stvar je, morate biti previdni, notranjost kitare je sestavljena tako, da so not, mi temu rečemo, letvice ali rebra. Vi lahko enostavno zadušite strune, ta kitara pač nima strun, strune zadušite, da ne resonirajo, in potem narahlo, z blazinco prsta, ne z nohtom, potrkate po plošči. Daj, če slišite tukaj, to ni zvok pravilen kitare, ampak neki ropota zraven. To pomeni, da je neki not narobe in pri tej kitari so odlomljena, utrgana rebrca. To, recimo, konkretno pri tej je v redu, pri tej popuščen. To je alarm, to pomeni, da je kitara deformirana od znotri. Še ena pomembna stvar pred nakupom elektroakustične kitare, to pomeni akustična kitara, ki ima vgrajen odjemnik zvoka, v našem primeru je to piezo, to pomeni under saddle, se pravi kristal pod prečko na kubilci, to je to, to. Tukaj spodaj je, to je taka palčka tanka, ki je pod to plastično prečko. In ta deluje tako, da strune pritisnejo to plastično prečko spodaj na kristal in on deluje na principu upornosti in vibracije. Se pravi, zelo uvažen je, da ga vštekate in vklopite v nek, nima veze, kakšen predvečevalc ali pa ojačevalnik zvoka, lahko je vzvočenje. Zelo dobro je, da testirate na nove strune, ker pri novih strunah se bo vse slišalo in poskuste, da je equalizer priporočen, da date linearno, se pravi, obvezno na nulo, se pravi, treble, middle, bass na nulo, in potem se sprehodite po strunah, če so vse enako glasne. To je zelo pomembno. Ta je zbalansirana v nulo. Kle se lepo enakomerno sliš in potem ne boste imeli strošku z morebitnim menjavo kristala, ker kristal spet stane lahko med 40 in 100 evrov. Se pravi, bote pozorni, pa še zvok same akustične kitare, se pravi, če vam je všeč, ne, včas date lahko za Taylor, Martin, ne vem, Gibson, kitare po več tisoč evrov. Vedno razkerite eno garnituro strun, ki je lahko zelo poceni, lahko za 7 evrov, samo da so nove. Dejte gor in poskuste zvok, da slišite, kakšen je zvok, če vam je všeč, samega akustičnega inštrumenta. Se pravi, ne na stare, razkerite tudi tistih 5-10 evrov, pa tok denarja se vam sploh ne bo poznali, kot da ste stedite na nove strune. Upam, da ste zvedeli kaj novega in kaj koristnega, ker v nasprotnem primeru, čim sumite nekaj, dvomite v nekaj, se posvetujte s prijateljem, ki to pozna, ali pokličite, ne vem, servis, trgovca, karkoli, da preverite, če je ta vaša hipoteza slučajno, ste v dvomih in pa želim vam veliko, veliko lepih užitkov pri igranju kitare.